Živel sem skupaj. V tokratnem video prispevku bom govoril o lastnosti, ki jo za športnimi aktivnostmi zelo kvaliteto lahko razvijamo. To je lastnost vztrajnosti. Zakaj je lastnost vztrajnosti tako pomembna? Verjetno vsi vemo, da brez vztrajnosti ne pridemo daleč. Vztrajnost potrebuješ v partnerskih zvezah, vztrajnost potrebuješ v poslu, vztrajnost potrebuješ pri učenju, vztrajnost potrebuješ pri prilagajanju, vztrajnost potrebuješ pri učenju novih stvari, vztrajnost potrebuješ pri padanju. Torej, vztrajnost je del vsakega dneva, je del dejansko življenja, kajti brez vztrajnosti ni napredka. In v športnih aktivnostih, pri ukvarjanju s športnimi aktivnostmi, je vztrajnost dejansko tista lastnost, ki nekako ločuje tiste, ki si želijo napredka in tiste, ki dejansko, ne bom rekel, da si ne želijo napredka, ampak napredka niti ne vidijo ali pa so se ustavili v neki točki in tudi nazadujejo. Ko govorimo o športu, vsi vemo, da je športna aktivnost tista, ki nas lahko naredi boljše, ki izvleče iz naših potencijalov vse tiste stvari, ki jih dejansko lahko prenesemo naprej v povsem vsakdanje življenje. V športnih aktivnostih se dejansko tudi razvijamo svoje čute, moč, hitrost, agilnost, počutje, hujšanje in tako dalje. In tako nekako pri vztrajnosti in samem športu je treba točno vedeti, da eno brez drugega ne gre. Prišli bodo trenutki, oziroma tudi sam se soočam precej pogosto s temi stvarmi, da se mi ne da na trening, da mogoče imam obdobje, ko manj treniram, v primerjavi z obdobjem, ko sem precej več treniral. Imam celo obdobje v zadnjem času, ko v bistvu treniram nekako najmanj, odkar sploh se ukvarjam s športnimi aktivnostmi v obdobju zadnjih 15 let. Ampak, ko pogledam, ko črto potegnem, dejansko lahko vidim, da tudi, ko se mi po kakšnem tednu, dveh nekako ležernega, neaktivnega športnega udejstvovanja, zgodi to, da se mi ne da na trening, vidim, da je vztrajnost tista, ki sem jo razvijal skozi ta čas. In ravno z vztrajnostjo lahko kljubujem vsem nejem, vsem izgovorom, vsem tem stvarem, s katerimi se tudi sam dnevno soočam. Predvsem pa vem, da brez vztrajnosti ne bi prišel mogoče do te točke, kjer sem zdaj. In verjamem, da vsak pri sebi točno ve, na kateri točki je sedaj. Marsikdo pri sebi lahko tudi pogleda, zakaj je na tej točki in mogoče si lahko odgovori na vprašanje, ali sem na tej točki zato, ker želim, ali zato, ker so me drugi potisnili v to točko. Predvsem je treba slediti tistim stvarem, katere želimo. In če želimo tiste stvari tudi doseči, je dejstvo, da brez vztrajnosti jih ne boste dosegali. In sledite vztrajnosti, razvijajte jo in verjemite, najbolj kakovostna vztrajnost pride takrat v najtežjih trenutkih, ko vam morda življenje ne da tistega pričakovanega, kar želite oziroma načrtujete, da boste dobili in takrat se vztrajnost pokaže kot ta prava. Takrat boste vedeli, da je to vztrajnost, ki je nekako nikoli ne boste zgubili. Torej, vztrajajte, ne nehajte slediti tistemu, kar želite in predvsem zaupajte v proces tega, kar vam vztrajnost lahko da. Lepo se imejte, hvala še enkrat, kaj mi sledite. Bom še kaj podobnega zdelil z vami, upam, da vam je všeč. Zelo vesel bom tudi mu kakšnega komentarja, vprašanja. Lep ponedeljek vam želim, pa se kaj še slišimo v tem tednu. Adio.